Ravnatelja. Vse sem že pomešala, nič več mi ni jasno. 2 milijona letnic, 3 milijone kraljev, pa še vse te bitke. Daj, ne govor. Jutr piševa, jaz sem pa to kle. Čist prepozno sem se začel vse skupiti. Kao zato, ker sva neka bežigajčina, da bova naredila to maturo z levo roko, kar ne. Ja, in ful pomaga, če mečeš knjige po tem, res. O, Matjaž, gledaj, križnica se že zapira. Klara, pri ovoj, daj, jaz imam pojma, daj, kaj bova naredila? Imam idejo. Kaj, če bi se mi bila skrila provizo in pa bi zaradi izginutja bila upravičena izpita? Ti bi se skrila provizo. Ja, no, daj, kreva na jesenjski rok. To je slaba ideja, da pa pomoči. Kdo pa je tam, ne? Kaj pa vi pa počnete tam spodi? Daj, če ste slučajen, zalote na prekačnih prav posebnih opravkih, plače in gor pa vstata takoj. Kaj še posebni opravki neki, no? Lej, hotla smo se skriti, da bi naj oglasili za pogrešana in jutri naj bi rabila pisati zgodovine. Ja, no, se opravičujem, sem že gledala. Čak, ta bi bila mar. A ste zgodovina rekla, a? Pol pa mislim, da imam neki za vaju. Joj, če to še ena knjiga, viste, mi to so pogruntila, da nam knjige sploh ne pomaga. Ja, kako knjige, mislim, lej, ne maram, ker kdorkoli kdo govori v knjigah, ker knjige so res človekova najlepša. Okej, imam nekaj drugega. Ja, kaj pa je to nekaj drugega, mogoče film, ker veste, tudi filmi ne pomagajo več. Ja, film, tudi filma nimam poslušati. V mislih imam tole. Wow, jaz imam tudi zlura, sam ne bi jaz pomoč. Ja, sam to je posebna ura, veš? A ja? To deluje na prav poseben način, ja? In sem jo kupila v starinarnici, ker sem jo zdaj zelo čuda, mesto ure kaže leta, dneve in mesece. Ja. Zdaj zavrtim številčicu, zdaj se tudi naš čas zavrti nazaj. Zdaj, če vama zelo poenostavljam, povem, da to nekakšen časovni stroj. Časovni stroj. Ja, to je pa ful logično. Sej sem slišala že za razne nove fizikalne eksperimente in kvantno mehaniko, ampak tole je bolj Harry Pottersko, da je greva ena mogo. Čak, ej, mene pa prav zanima ta njen časovni stroj. A imaš ti mogoče kakšen dokaz o kitazbe? Ne, lahko mi sam verjameta na besedo, pa se mi pritrošta. Ne, krati. Lej, deklaram, kaj se tako okupam, kaj sva mi ta časovni stroj pide? Pa daj, prosim, da tukaj nekaj. Lej, samo, kaj ti pa počeš daj ženska, kaj imaš po števčih, če bi vrgla? No, prav, daj, pokaži. Daj, sedaj pošel stari vek. Top daleč. Ja, lej, gremo kar lepo poučen na črtu. Ja, tudi prav. Koliko let nazaj pa je tole? Če gremo k Egipčanu, gremo 3000 let nazaj. Ja, v redu, pa pojdimo. No, ali se boste premajali ali grem sama? Thank you.
Go ahead on, break them off with a little previews of the remix. Last night, Myrtle, she rolled. Once I get you out the clothes, privacy's on the door. Still, they can hear you screaming more. Girl, I'm feeling what you're feeling. No more hope and wishing. I'm about to take my key and stick it in the ignition. So give me that. Let me get that. Ker njena faca iz zlata brez prse. Ja, ja, to je bez prioritete. Se njeno ime dejansko pomeni, da potica je prišla. Seveda. Ne vladala s tem norcem, ampak to je bilo 14. stoletje pred našim štetjem. Kako je to sploh mogoče? Kva? Kaj? A mi zdaj verjamem? Ja, ej, brez ti verjamem. Ti bi je ful užek. Moramo iti nujno še kam, prosim lepo. Ja, no, čeprav je skeri pa še malo nevarno, zdaj, ti gremo še kam, no? Ja, prav, pa bo povejte, kam bi šel. Ja, lahko gremo pri znamo, ne? Ne, zakaj mi pa tja gledi? Ker so cool. No, veš, lej, lahko gremo pri znamo, ampak če gremo, gremo nujno k Julijevi cesti. Prav, meni je vseeno, sem da jih videl. No, pa pa ime. I'm manifesting the words and the life that you speak. How can you fix it? I'm manifesting. We're gonna dance until we come.
hudo. Vem, no, meni se zdi grozno, da so ga zapadli tisti, ki so bili prej na njegovi strani. Lej, Klara, tako pač. Zdaj, fuck. Ok, tako črno, pa ne rabim. No, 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 ne se mi tega zapravo. Ne, ne, ženska je pesimistka in to je špekt in o tem se ne kaj? Matjaž, lej, špekt je to, da se človek do zdaj še ni spremenil. Imamo novo stoletje moderne tehnologije, ful znanja in moči, pa še vedno kradamo in se fajtamo za lastnega ega. Okej, okay, kaj pa če bi vidva nekaj s tem, a? Naj, tako je. To vsi vemo. Tedna bit konstruktivna, pogled ta knjice pa se zmeta, kam gremo. Ja, jaz bi hotla videti še kakšno vojno. Kaj, lej, si ti njo, kakšno vojno, vse pa vojno še prišle, Klara. A pa ti veš, kot vojn se je ubijal, pa se še ubijal? Poleg tega, da je pesimistka, pa še sem tista. Pa kaj je, ti no, daj nekaj mi že zvada, daj ne moš biti nekaj čez mene. Kom sta zopana, adio. Ej, Klara, kam, daj pojdi nazaj. Posebna smeta, kam gremo? Ej, pa vse Grgo sprav še nismo videli. Joj, Klara, ti boš mene zakopala. Kašni Grki, kdo bi to gledal? Ja, jaz! Lej, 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 poslušaj ti zdaj malo meni. Prej si hvala med vojne, a ne? Kaj pa, če bi mi zdaj šli kašnemu šupniku, ali pa kašnemu meniku, a veš, kaj so takrat predstavljali tiste strice iz odzadja? A veš, da so se pa vzi tam neki fajta, ali pa... To se me zdi zelo dobro, ne? A meni je zelo dobro, da. Ok, prav, ampak potem bo po moje. Pa je lahko po tvoje. Po tvoje, sam to spregam. Prosti, sploh nisem pomislila. A te, ka pretirava to, ve. Veš kaj ti pa jaz povem, ne zaupam vama sploh.
Sej, sorry, sej, zbiva, če se govori dalje. Nama se vara lahko zaupaš, ker so pač vlede. Če bova več v grupa. Ok. Za 50 minut kam gremo. Ja, ne. Nadeja, veš ti, kaj šlo, to so tudi ideja. Ja, lahko bi šli v čas odkriti Amerike. Kaj misliš, Vikinge? Ne, Kolumba. Na Santa Maria Park? Ja, Santa Maria tam je to. Ja, ladja, ne, kako da tega ne veš? Pa člov, ti imaš čez 10 ur po grbi. Are, hvala. Upsa, zrupa.
dej nekaj, naj nama je bilo všeč. Čeprav, kako to je, da mi na tebe nikoli ne vidim, ko potujemo nazaj? Ja, lej, jaz vama zanikam ulom in sem nevidna, da potujem nazaj. Ker samo tisti, ki ima privilegije, zanika ulo tako. In jaz kontroliram vse na ta način, pa še nič se mi ne more zgoditi. Ja, super, mi dobro tvega. Noro, tako si ti bolj. Časi si malo čudna, to je nekaj všeč. Zdaj je samo škoda. Skakar pa tako do tej časovni premici ni lik simpel. Pa vse bolj preskakujem, ali bomo tudi zdaj kar malo preskočili. Gremo kar v čas industrijske revolucije, tak jo? To pa dal če tega, da bi bilo lepo vesla. Zdaj, industrijska revolucija. Smrdel bo po smeteh, po sranju, po scanju, po vsem živem. Ampak ja, ja, vemo bi vsem tja.
Thank you.
vlade, sem preveč ponavljala, ker so kaj se mi od te zgodovine. Jaz sem šel vse, sem vse. Ja, jaz to potrebno resnično. Ošle, jaz sem se počutil, kada bi bil med nekaj pečal. Kaj? A res, naj se isto zgodilo. Mogoče videla ono nefretete. Ja, Roma in Julija, pa tista knjižničar. Ja, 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 ja. Čaka, kaj je bilo pa ura, pa nekaj. O, moj bog, da kaj čaj, kak je ura. O, a, dej, vidimo ovaj čas dve uri izbit, kako je radila. Ne, še ne znam. Ja, dej, kuće, kaj čaj. Ja. Ali pa, da lahko gremo vse še enkrat skos. O, moj bog. Pa je bilo vse to res, ali kaj? Ja, očitno. Povej, kako časa rabo za tole zgodovino? Časa? To ni vprašanje časa. To je neskončno časa. Veš kaj? Ostala so... gospodarja časa.